18. januar je danes in kot napovedano v studiu več nisem sam, kajti imeli bomo takšen mini koncert v živo in v živo se spremljamo tudi prek Facebook Live. Če še ne poznate, jo boste spoznali, ni prišla sama, zraven je še nekdo, sicer pa v studiu je Zala Kralj. Dobro jutro. Je prezgode za vse, prej smo se pogovarjali? Malo, ampak se. Ja, najprej si me tako ugledala, pa no se ni, ne? Zdaj si končno priznala, da si še prezaspana, da bi te kaj motilo. Je nekako tako. Zraven Zale Kralj je tudi Gašper. Gašper Šantl. Dobro jutro. Zala, ko sem takole razmišljal in že pravzaprav komaj čakal, da se vidimo, da boš kaj odigrala v živo, ko sem poslušal Valove, tvoje ostale skladbe, ko te človek sliši, tak malce obstane vse skupaj, ne? Čas se malo ustavi. Kaj Zala pravi? Kdo je Zala Kralj? Kdo je Zala Kralj? Uh-huh. Zala Kralj ne ve, kdo je Zala Kralj. Znači ne, ne vem, nekdo, ki poje in je trenutno zelo zaspan. Trenutno zelo zaspan. Sliši se, kot da zmeraj malce zaspano poje. Je, res je. Takšno si. Mogoče sem kronično zaspana, ampak vse tudi to je okej. Okay. Ampak iz kronične utrujenosti se boj, da rojeva tudi kreativnost. Očitno. Kaj pravi Gašper na to? Ja, po moje bi se človek strinjal, če bi pogledal oba naju. Ampak ja, mislim, spanje, ok, tako je Zala rekla. Že ko prideta, sta malce zadržana, Zala, dijakinja tudi druge gimnazije v Mariboru. Kakšna je vloga Gašperja? Kako sodelujete? Jaz v bistvu pripravim glasbo in potem jo Zalo, ki jo v glavnem interpretira, skupaj dokončava, tako da nje najbolj ustreza sploh. Kako bi opisal kot glasbenico interpretko? Ja, mislim, da Zalo res klikneva pri interpretaciji besedil in da tudi pri inštrumentarjih se zelo ujameva, tako da mi je res super delati z njo, ker je res tak, da v glavnem zelo podpirava ideje drug drugega. Tako da ja, mislim, ne si mogel predstavljati boljše. Danes sta pripravila tri skladbe, najboljše, da vse skupaj tudi uglasbimo, kar smo zdaj povedali. Katera bo prva, Zala? Bela klub. Prisluhnimo. Thank you.
lepo je bilo tole. Kje je ta bela klop? Kjerkoli. Kjerkoli. Kje sta se našla na klopci? Ne. Na Instagramu. Na Instagramu. Dobra navezava je bila to na moje naslednje vprašanje. Oba pripadata tako imenovani generaciji Z, ne? Ste kdaj kaj brala o tem? Ali, veste, v katerem času sta rojena? V času Instagrama, tudi Tinder omenjaš, ne? V pesmi. To Gašper omenja v pesmi, ker je on napisal besedilo. Aha. So tehnologije vsak dan, ne? Rojen v čas telefona, pametnega telefona. Pa to naj bi tudi bila tista generacija, ko ne hodi ven. In kako je z vama? Pač... ja, malo tak včasih. Malo tak včasih zadržano. Pa se... Mislim, da ni tako huda ta generacija, no. Ni tako huda. Jaz vaj bom izkoristil za znanstveno raziskovanje na mene. Imam eni par vprašanj za vaju. Kot generacija Z se nekako definira tista med... 1993 do 2000, 2003, 2005, nekako takole. Vidva sta 1999 in 96, je to prav? 18? Ja, 18 in 22, ne? Gašper, kdaj si nazadnje držal roki kasetofon? V bistvu je bil pol leta nazaj še manj. Aha. Nek band je izdal edicijo na kaseti, pa se mora, tak da. Kdaj si poslušala Zala nazadnje kaseto? Pred enim letom, ker sem našla Walkmana na kasete, pa sem poslušala Beethovena. O, ravno to je bilo moje naslednje vprašanje, kaj je Walkman? Nekateri se dejansko tega več ne spomnijo, ne? V našem času smo kupovali kasete, imeli Walkmane in bili smo strašansko cool. Zdaj pa je to vse skupaj ušlo v času. Kaj pa disketa? Kdaj uporabljala disketo? Veste, kako izgleda ja, disketa? Ja, disketa sem nisem uporabljala, ker sem bila premala, da bi imela kaj gor. Jaz sem videl že, sem se spomnim bolj kot tako gliči, nefunkcionalno zadevo. Tiste 3,4 megabajte si spravil na disketo, ampak mimo grede, predle smo se pogovarjali, kako bi lahko na inovativ način izdala kakšno skladbo, belo klop. Morda pa je izdata na disketi. Dome. Tudi jaz, ampak zanimivo bi se slišalo. Skladba Valovi. Kaj več o njej, Gašper? Tale del mi je zanimiv, ne, življenje, paleta barov, črno-belo je pa za tiste, ki ne upajo si daleč. Daj nam. Ja, v bistvu Valovi so nastali oziroma glavna misel za Valove, če sploh Lunavi za morje, je dejansko nastala v Bali. Takrat sem pač ravno potoval s kolesom, kar je trajalo 3 mesece, 5200 km. Po 10 državah. Končal sem na Portugalskem. Dejansko ideja za pesem pa se je pojavila na zahodni obali Francije. En dan sem počival in sem imel malo več časa za to, da sem razmislil, kaj se mi je dogajalo na poti. 10 držav s kolesom, kolo in nahrbtnik. Kaj si dal nahrbtnik? Pretanko spalko. Nič kaj veliko. Ja, niti dolgih hlač nisem osraven. Pač, ampak ja, se je mišljeno bilo, da je bila tak kar ekstremna zadeva. Izkušnja nepozabna in nastala je skladba Valovi. Prisluhnimo. Vse bilo za mene, Luna je za morje, da pripane na vode.
Gospodovi so bili tole uživo na valovih Radija Maribor. Zala Kralj in pa Gašper Šantl sta v našem studiju. Gledamo se tudi preko Facebooka, mimo grede, če ste se nam malce kasneje pridružili. Zala, prele si rekla kaseta in Beethoven. Katero glasbo poslušaš? Tudi Beethoven, očitno. V bistvu poskušam čim več poslušati, čeprav iskreno povedano redko, kdaj me je kaj res všeč. Ampak... Kaj pa ti je? Kaj mi je? Poleg valov? V bistvu v zadnjem času dosti poslušam, ne vem, Chata Fakerja, ki ga prej nisem recimo, ali The Weeknda, ki ga prej res nisem moral, ampak se mi zdi, da je pač fajn, če pač čim bolj raziščemo glas. Raziskujemo samo sebe. Gašper, malce več se morate pogovarjati, se mi zdi, zale zmeraj tako sramežljiva. Pa od ljudi jaz ne pričakujem preč pred 10 ali pa 11. Ampak ja, mislim, da je to še ena zadeva, ki nama je skupna za zale. Oba delujete zelo kompatibilna, za dobro jutro. Je res ena posebna izkušnja. Gašper, malce o tvojem delu. Prej smo se pogovarjali, si DJ, pa spet malo drugačen DJ, pa napol DJ, pa razloži, kaj pravzaprav počneš. V bistvu sem v glavnem producent. Snemam in pišem glasbo. Zadnji dve leti sem preživel v studijih v Pragi, kjer sem v bistvu to delal dobesedno cel čas. Nisem imel življenja, zato sem prišel nazaj. Ja, res pa je, da z Zalo imava v mislih, oziroma ne imava v mislih, ampak bodo koncerti skupni, kjer bova na nek način združevala akustično in DJ sceno, recimo. In prvi bo že kmalo Zala, kdaj? Kam lahko povabiva? Prvi naj skupni, čeprav naj bo to mogoče malo skrivnost, ne, ampak ok, zdaj ni več očitno. 3. februarja na 2. gimnaziji ob 7. V bistvu imam jaz koncert, bolj pa vse bo še Gašper pridružil. Dobro, kje si jutri? Jutri pa sem v pisarni, ne v pekarni. Ne v pekarni, ja. Jaz sem milenijec, vidiva sta zdaj, jaz imam pekarno, ne. Moje otroštvo so buleri pa, ne, MC pekarna, dobro. To je v pisarni tudi. No. Verjetno malo kdo bulerje tudi tam. Pridem, ja. Okay. Se bulerje spomnim bolj po tistih zadevah. Malce kasneje zvečer, ko smo počeli. Ampak dobro, to morda za kakšno drugo priložnost. Pravi Zala, da so učitelji prizanesljivi na drugi? Zelo, zelo cool ljudje. Tudi danes manjkaš pri pouku? Ja, pri psihologiji manjkam. Komu se moramo opravičiti, kako je ime profesorici? Profesorica Janina Curk. Je fajna drugače. Se ji upravičujemo, ne? Da manjka. Ampak Zala počne nekaj koristnega. Pisarna, skupni nastopi februarja, to je v glavnem to, kar se tiče vajnih načrtov za naprej. Kje vas spremljamo? Sem, da je retorično vprašanje, ampak vseeno. Na Facebooku. Na Facebooku pa na Instagramu. Mogoče še koga spoznate vmes. Ja, se mi zdi, da ves čas malce koketirate, Gašper, kaj išče po Tinderju, po Facebooku, ali... Ne vem. Kako je Gašper, kako je aktualno stanje? Nedostopno. Ne želiš, da kakšna preveč zgovorna pride blizu. S katero skladbo bomo zaključili, mimo grede? Kakor veter. Kakor veter, hvala lepa obema za obisk v studiju Radija Maribor in za seveda tale jutreni koncert, zagotovo se bomo še slišali. Kakor veter, Zala in pa Gašper. Hvala. Zakaj te ni? Zakaj jo ščakam? Koliko petkov je še do sobote? Včasih se znajdem v vesolju.
Prosim te, odnesi me.